Stane. Poglej, Stane, ko prideš na trg dela, imaš 75% možnosti, da ne boš našel zaposlitve. Kakršne koli zaposlitve. Kot vidiš na grafu, je na voljo okoli 6000 delovnih mest. Takih kot si ti, ki so končali šolo, pa nekaj čez 20 000. Stane, ti imaš pač smolo, ker si med nesrečno večino. Vsaka generacija se sooča s strukturno brezposelnostjo. Naprimer, Miran. Miran je leta 2006 končal srednjo šolo, a ni našel zaposlitve, ker že takrat, še pred finančnim zlomom, je na 19 000 diplomantov prišlo le 8500 prostih delovnih mest. Ker je slišal, da je zaposlitev malo, se je Miran raje opisal na faks. Tam študira, zraven pa dela preko študentske napotnice. Njegovo delo je petno, podplačano, brez pravic, a je vendar delo. Če ne bi šel študirat, bi moral ostati doma. Brez dela, brez zdravstvenega zavarovanja, privezan na starše. Status študenta je torej tisto, kar mlade začasno loči od brezperspektivnosti. Stane, kako je do vsega tega prišlo? Nobena vlada od osamosvojitve dalje se ni resno soočila s strukturnim problemom brezposelnosti mladih. Edina vizija razvoja države je bila hitra privatizacija ter vstop v EU in NATO. Problemi v gospodarstvu so se zaostrovali. Gospodarski model se je iztrošil. Strukturna brezposelnost mladih se je po osamosvojitvi vedno bolj zaostrovala. Politične in univerzitetne elite pa so zato omogočile množični študij. S tem je študij postal socialni azil. Problem brezposelnosti pa je bil premaknjen v evropsko prihodnost. Poglejva celo sliko. Po eni strani mora veliko študentov delati preko študentskega servisa. Zaradi tega imajo slabše pogoje za študij. Po drugi strani pa študentsko delo izpodriva redna delovna mesta. Obe poti vodita v brezperspektivnost. Prva vodi v slabšo izobrazbo, druga pa v zavlačevanje študentskega statusa. Drastično so se znižali tudi kriteriji in standardi znanja. Vlade so uvedle glavarinski način financiranja visokega šolstva, kar je pripravilo pogoje za množični študij. Nekatere fakultete so priložnost izkoristile in dolgo časa vpisovale veliko število študentov. Prišlo je do množenja programov, napihovanja obstoječih fakultet in ustanavljanja novih, pogosto privatnih zavodov. Hkrati pa niso uspele zagotoviti dovolj sredstev, da bi večanje števila študentov lahko sledili z ustreznim kadrom, infrastrukturo in študijskimi pripomočki. V takih razmerah je večina profesorjev nehala izvajati selekcijo študentov glede na kvaliteto znanja. Ta proces padanja kvalitete študija traja do danes. Prišli smo do stopnje, kjer je branje knjig postalo prezahtevno za večino študentov.